Gre za kulturni društev občin Kuhrka, Bezdečna in Zemljin v sodelovanju s kulturno-umetniškim društvom v občinstvu Svečina ter osnovno šolo Kuhrka s kulturno šolo Svečina. Pozdravljam vas, draga publika, pozdravljam sodelujoče in pozdravljam gosta današnjega srečanja, ki bi jo bo s kulturnim učesom spremljal profesorin skladatelj gospod Tomaž Kaver. Danes bomo prisluhnili skoraj 100 glasovom po 6 pesnih osebah, katere duši prijateljstvo, predvsem pa veselje. Kot prvi se bodo predstavili domačini. V skladu z geografsko raznolikostjo in družbenimi razmerami, ki so se v preteklosti porajali na območju severovzhodne Slovenije, je v pesmih svečinskega dometa moč prepoznati bogato glasbeno preteklost, ki se naslanja na mnoge elemente ljudskega glasbenega izročila, kot tudi umetne glasbe in novih glasbenih izzivov. S novim glasbenim izrazom in pesmijo že 30 let tvorijo odprtost do tradicije, ljudskosti, do domovine in sveta. Na obmejnem področju, kjer živijo in delujejo, so pomemben in ponosen varuh tega, čemur se lahko reče, naše korenine in slovenska beseda. So redni udeleženci vsakoletne revije pevskih zborov, ter popularizacije slovenske zborovske glasbe v širšem okolju. Prisluhnimo svečinskemu nonetu, umetniški vodja je Date Svok. Čuk se je ožece, No!
solistki drugi pesmi bo Martin Harc, zbor vodja Stanko Roškar. Thank you.
Slovenska akcija je namenjena podpori ustvarjalcem in promociji ljubiteljske kulture, hkrati pa skrbi za večjo dostopnost in mobilnost kulturnih dobrin. Slovenija se z njim pridružuje evropskim državam, ki s podobnimi projekti osveščajo javnost o pomembnosti ljubiteljske kulture v vsakdanjem življenju. Zaznamovalo ga bo preko 1000 kulturnih dogodkov, ki bodo potekali po celem slovenskem kulturnem prostoru. Enemu od njih smo bili priča danes, še kar nekaj se jih bo občina Kogota Pesnica in Šentil zvrstilo, seznam vseh pa najdete na zadnji strani današnjega koncertnega lista. Vsi obrnite koncertnice. Priznanje za sodelovanje naj